Z današnjim da poročilu, ki uvaja mehanizem o začasnem suspenzu potovanj brez vizumov za državljane tretjih držav in dopolnjuje mehanizem o vzajemnosti, smo zelo resno ogrozili prihodnost vizumske in sosedske politike Evropske unije. Evropska ljudska stranka je skupaj s konzervativnimi in populističnimi silami v Evropskem parlamentu vnovič dokazala, da je ni mar za varnost evropskih državljanov in svobodo gibanja, ki je temeljna človekova pravica. Mehanizem za začasni suspenz brez vizumskega režima je potencialno nevaren in škodljiv ukrep, posebej za države Zahodnega Balkana. Nedopustno je, da se je poročevalec v pogajanjih odrekel pristojnostim, ki jih ima Evropski parlament na področju vizumske politike. Morebitna zamrznitev svobode potovanja brez vizumov bi imela zelo škodljive posledice za širitveni proces. Med državljani bi še okrepila protievropska čustva ter nestrpnost do pripadnikov manjšin, ki so danes najpogosteje med prosilci azila. Države Zahodnega Balkana morajo sicer več narediti za izboljšanje pogojev Romov, vendar so ti, iskreno povedano, bolje vključeni v družbo v Srbiji ali Makedoniji kot v nekaterih državah članicah Evropske unije. Neposredne nevarnosti za vnovično uvedbo vizumov za eno ali več držav Zahodnega Balkana danes ni. Število lažnih prosilcev azila je še vedno znatno, vendar nižje kot lani. Evropske vlade zato najverjetneje ne bodo imele razloga, da bi mehanizem nemudoma aktivirale. Nevarnost predstavljajo nacionalistične in populistične sile v Evropi, ki bi lahko mehanizem izkoristile kot politično sredstvo za nabiranje domačih političnih točk. Skrbi me tudi dejstvo, da Evropski parlament z današnjim sprejemom dopolnitev mehanizma vzajemnosti tvega tožbo Evropske komisije pred Evropskim sodiščem. Povzročili smo pravni kaos. Ne zna si predstavljati, da bi Unija za ZDA ali Kanado uvedla vizume, če bodo ena ali več držav članic Unije izuzete iz brezvizumskega režima. Sprejeli smo spremembe mehanizma vzajemnosti, ki pa so preprosto nezakonite. Vzajemnosti ne bomo v resnici nikoli aktivirali, saj so vlade držav članic Unije v izjavi že zapisale, da bodo prednost dajale odnosom s strateškimi partnerji. Večina v Evropskem parlamentu je danes žal podlegla pritiskom tistih evropskih vlad, ki želijo v prihodnji vizumski in sosedski politiki Unije odločati brez demokratičnega nadzora državljanov, oziroma ki jim ni mar za Evropsko unijo, naše državljane in naše sosedstvo. Škodo pa bodo na žalost čutili ljudje, ki brezvizumski režim koristijo za potovanja. V skupini socialistov in demokratov bomo storili vse, da zaščitimo Evropejce in ne da s populističnimi ukrepi ogrožamo svobodo gibanja, ki je temelj evropskega povezovanja.